Zdravo, a se mogoče sprašuješ, kako pravilno brenkati ukulele? Potem si na pravem mestu. In sicer, ukulele si postavimo tako, desno roko damo preko in prste imamo tukaj na tem mestu, ja, ne nad luknjo, ja, tu finger pikamo, tukaj pa brenkamo. Jaz bom samo zadušila strune, da bo lažje slišati. Ja. In desno roko imamo čisto sproščeno, brenkamo pa v večini primerov z kazalcem. Ja. Postavimo roko tak in si rečemo, briga me. Ja, sprostimo roko, da so prsti ven, ne to. Ja, prsti so ven. In brenkamo. Vadi doma, vedno lažje bo. Se vidimo naslednjič. Čau! Vabim te, da se mi pridružiš na odkrivanje ukulele sveta na mojem YouTube kanalu Ukulele No Stress, hkrati pa me najdeš pod istim imenom na Facebooku in Instagramu.